Lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Bonbon za bonton. Tokrat bom govorila o klobukih oziroma pokrivalih in rokavicah. Ja, velikokrat ste verjetno že slišali, da smo danes ženske moškim glede bontona popolnoma enakovredne, pa vendarle ob tem vedno dodamo, da ko je potrebno, pa si vzamemo prednost, no in še zmeraj seveda so tudi nekatere razlike in če imamo v mislih ravno klobuk oziroma pokrivalo, pa tudi rokavice, je tukaj bonton bolj prizanesljiv do žensk, torej je bolj nam pisan na kožo. Kaj to pomeni? Da je pri moških glede tega, da so zapovedi bolj stroge in bolj jasne, kaj in kako ravnati, kadar ima moški na glavi klobuk, pokrivalo oziroma ima na rokah rokavice. Ja, če pogledamo nekoliko v zgodovino, bomo videli, da se je to skozi leta, desetletja in stoletja spreminjalo, da je bil včasih klobuk izjemno pomemben del cele oprave posameznika, tako moškega kot ženske. Pri moškem je pomenil neko dodatno moškost, resnost. Je pa seveda glede na izbiro bil tudi del statusnega simbola. No, kasneje, tam po prvi svetovni vojni, pa klobuk ni bil več tako zelo pomemben, tudi danes ga ne srečamo prav pogosto kot sestavni del oprave posameznika, pa naj bo to moški ali ženska. Seveda pa to danes ni več tako zelo strogo in ga bi lahko nosili, ampak enostavno smo nekako veliko bolj samozavestni, se boljše počutimo, vsaj v večini, brez pokrivala, brez klobuka. No, drugo je, kadar imamo neko pokrivalo iz praktičnih razlogov, kot so recimo vremenske razmere. Torej, klobuk in moški. Ja, tukaj je kar nekaj pravil, ki jih moški morate upoštevati. Izjemno pomembno seveda je, da se zavedate, da moški torej vedno v zaprtem prostoru klobuk snamete. Da torej, ko pridete v zaprti prostor, ne pozabite na klobuk, ki ga imate na glavi, ampak ga snamete in tudi potem kasneje, če ga ne odložite recimo na zato primeren prostor, na obešalnik, če ga držite v rokah, ga držite tako, da je notranji del klobuka pokrivala obrnjen proti vam, se pravi ta izbočen, zunanji del pa navzven. To morate delati samodejno, ne glede na to, kam pridete, ali pridete na poslovni pogovor oziroma sestanek v neko torej poslovno okolje, ali pridete v cerkev, pridete na banko, skratka kamorkoli, avtomatsko takoj samodejno, torej klobuk snamete. Ja, kako je pa s klobukom pri ženskah? Ženska klobuk lahko, če je del njene te zunanje podobe, seveda obdrži na glavi, čeprav ga marsikdaj v marsikaterem okolju seveda tudi ženska sname. Ampak tukaj to ni obvezno, to lahko naredi popolnoma po svoji presoji. Izjemno pomembno je, da se zavedamo tudi, da ko izbiramo klobuk, je dobro priporočljivo imeti ob sebi nekega svetovalca. Velikokrat je to že kar trgovec, trgovka, ampak najbolj realno, verjetno mnenje o tem nam bo podala prijateljica, prijatelj, morda partner, zato ker v tistem trenutku, pa tudi ogledala v trgovinah so lahko zelo varljiva, kaj ne, nam je morda klobuk všeč, z njim sledimo, želimo slediti modi, ni pa nujno, da nam pristaja. Kajti oblika klobuka, izbira klobuka je odvisna od oblike obraza, ne sme biti prevelik, ne sme biti premajhen, obseg je zelo torej pomemben, potem krajci, velikost krajcev, oblika krajcev, pa to je cela znanost. Tudi material pri tem seveda igra zelo pomembno vlogo. No, če moški že imate klobuk, pa seveda in je pravi, je pomembno še nekaj, da je redno negovan, torej da je čist, da je material še vedno v redu, kar pomeni, da 20 let star klobuk verjetno danes ni več pravšnji za neka poslovna okolja, ker se mu vidi, da je zguljen, še posebej, če je semiša ali morda, če je iz usnja. In pazimo tudi na ustrezno barvo, glede na obleko, torej glede na plašč oziroma jakno in tako naprej. In tudi moški, včasih vidim, da puščate klobuke v avtu na zadnji polici, torej za zadnjim sedežem.
Ne vem, zakaj se je to pri nas v Sloveniji tako zelo razširilo, ali tudi del to sporočila, kdo vozi ta avto, ali je lovec, ali je ne vem, vojak, ali je kaj drugega ta moški, ampak to ni najboljši kraj za spravljanje klobuka, pa tudi ne za izražanje statusnega simbola posameznika. Zakaj ne? Zato, ker se tudi tam na tistem mestu seveda klobuk uničuje zaradi sonca, pa tudi ostalih zadev. Tako da res ga hranite na temnem, zaprtem, suhem prostoru in dobro premislite, kdaj si ga boste nadeli na glavo, kajti če ga že, potem resnično mora biti ustrezen. Ženske, ogromno možnosti imate za klobuke in ostala pokrivala, seveda tudi za vas, za nas velja, da mora biti klobuk usklajen s celostno podobo, obleko, pa tudi z našim, kar morda zveni nenavadno, pa seveda drži, značajem. Kajti vsak klobuk ne paše vsaki ženski. Pri tem pa je izjemno pomembno, kar sem že nakratko omenila, tako pri moškem kot pri ženski, da ga znamo nositi in da smo pri tem dovolj samozavestni, kajti ravno to je povezano s samozavestjo, nošenje klobuka oziroma kateregakoli pokrivala, tudi barete recimo. Kako pa je pri tudi ženske, recimo moški, kako je pri rokavicah, nošenje rokavic? Moški seveda mora, ko se z nekom rokuje oziroma ko pride v prostor, pa tudi če se zunaj rokuje, rokavice sneti oziroma to desno rokavico sneti, ko se rokuje torej tudi na pločniku. Ženskam nam torej ni treba, lahko se tudi o rokavičene rokujemo. Čeprav bom tu zraven dodala, da je kljub temu, da pravilo, da bonton to dopušča, veliko lepše, seveda, če rokavico takrat hitro snamem z desne roke, ko se rokujem, torej tudi zunaj, v odprtem prostoru. Kajti to omogoča veliko bolj pristen, veliko bolj tudi prijazen odnos do sočloveka, zato ker je to koža na koža in se čutimo. Tako da priporočam, kljub temu, da bonton dovoljuje, da imamo ženske rokavice na rokah, da se rokujemo neorokavičene. Potem pa seveda tudi rokavice ustrezno spravimo v torbo, rokavic ne obešamo na obešalnik. Ne. Pomembno je pa tudi, da so rokavice čiste, da so ustrezno negovane, tudi če so usnjene, pri usnjenih se to še posebej hitro in dobro vidi. Tako da še nekaj morda ob koncu, še en namig, ko ste recimo se fotografirate oziroma se tudi v nekih posebnih situacijah, na nekih sprejemih, takrat prav tako klobuk snamemo in če gre za ravno fotografiranje, takrat ga seveda ne držite v rokah pred sabo, pa ga celo odložite nekam, da se ga ne vidi. Tako, želim vam lepe prihajajoče dni. Če bo mrzlo, seveda si nataknite rokavice, pa vendarle, če srečate znanca, prijatelja, poslovnega partnerja na ulici, je vedno dovolj časa za tistih nekaj sekund, da rokavico hitro snamete, preden se z nekom rokujete. Morda še nekaj kot zanimivost, včasih pa tudi še danes vidimo kakšnega kavalirja, so ob tem, ko so se z nekom srečali, znancem, prijateljem, poslovnim partnerjem, klobuk nekoliko dvignili in to je bil sestavni del tega pozdrava. Dobar dan, lepo pozdravljeni, dobro jutro, karkoli že. Skratka, vse dobro in se vidimo znova čez en teden.